Does it work? Okay. Ja. Dober dan, lepo pozdravljeni v imenu KUD Sodobnost International. Moje ime je Katja Klopčič-Lavrenčič in navdušena sem, da lahko tukaj pozdravim Barta Mujarta. Ob nama na odru je tudi Mateja Seliškar-Kenda, ki bo pogovor prevajala. Bart je namreč eden od najbolj priljubljenih in najbolj cenjenih belgijskih mladinskih pisateljev. Najprej pa bi vam našega gosta čisto na kratko predstavila. Bart se je rodil leta 1964 v Bruheju kot 7. sin, zato je bil njegov boter sam kralj in že pri 19 je izšel njegov literarni prvenec, razglašeni duet. Zanj je dobil leta 1984 najpomembnejšo flamsko nagrado za mladinsko književnost. Po diplomi iz flamščine, nemščine in zgodovine se je zato posvetil literaturi. Strokovnjaki ga uvrščajo med mladinske klasike in za romane Gole roke, Poljubi me, Ljubezni ne razumemo je prejel najprestižnejše domače in tuje nagrade. Že 3-krat je bil med finalisti za mednarodno nagrado Hans Christian Andersen, dobil pa je prestižno spominsko nagrado Astrid Lindgren. Bart, we are so happy to have you here in Ljubljana. Dobar dan. Bart, na pot pisateljevanja vas je pravzaprav usmeril eden od učiteljev. Het was eigenlijk een leraar die op de pad van schrijven heeft geleid. Ongeveer, dat klopt. Nekako tako, ja. Alles is begonnen met leren schrijven natuurlijk. En ik schreef korte verhalen, rijmpjes, alleen maar voor mezelf. En ongeveer op mijn 14e ben ik mijn eerste echte boek begonnen. En dat boek kwam in 3 schriften terecht. Maar ik zat op zo'n school waar ik bang was voor de anderen. Dat ik dat nooit durfde te vertellen. Behalve tegen 1 leraar geschiedenis. En die heeft mij het goede antwoord gegeven. Začelo se je seveda s tem, ko sem se v šoli naučil pisati in brati, v osnovni šoli. Potem sem pa pisal kratke zgodbice, pesmice in dnevnik. V srednji šoli sem pa na začetku se zelo dobro počutil, potem pa malo manj, zaradi tega, ker so se mi malo sošolci posmehvali. In jaz sem napisal, pri 14 letih sem začel pisati zgodbo, ki je obsegala 3 zvezke. In to zgodbo sem si pa potem upal pokazati samo enemu učitelju, in sicer učitelju zgodovine, in tam mi je dal takrat, v tistem trenutku, pravi odgovor. En ik had 3 schriften vol, mijn boek was bijna af. En ik durf tegen die leraar te zeggen, meneer Verplanken, want hij heette meneer Verplanken dus, mijn boek is bijna af. En hij zei de legendarische woorden, Mujaert, als je aan iets begint, moet je het ook afmaken. Heeft hij dat gezegd om er gewoon vanaf te zijn en te denken van, ach jongen, doe maar wat je zelf wil. In elk geval, ik was 17 en ik dacht, hij heeft gelijk. Als je aan iets begint, dan moet je het ook afmaken. Zgodba je torej obsegala 3 zvezke in jaz sem prišel do tega profesorja in sem mu rekel, lejte, jaz sem nekaj napisal, zgodba je skoraj končana, ne vem, kaj naj zdaj pravzaprav naredim. In učitelj mu je rekel, veš kaj, Mujart, če nekaj v življenju začneš, moraš tisto tudi dokončati. In tako sem jaz pri 17 se potem dejansko odločil, da tisto zgodbo dokončam. En dat is ook de reden, als ik nu lezingen mag geven, ergens in ons land of in het buitenland, het belang van de volwassene en wat die volwassene tegen de jongeren zegt. Alles wat een volwassene tegen een jongere zegt, is belangrijk. Want dat ene zinnetje heeft eigenlijk mijn leven een bepaalde richting uitgestuurd. In zato na vseh svojih pogovorih, takole doma ali v tujini, vedno rečem, kako pomembno je, kaj odrasli rečejo otrokom. Čisto vse je pomembno, zaradi tega, ker če bi mene takrat učitelj
bi rekel, saj to, kar si napisal, pa kaj, v predal da je, ne? Se nikakor ne bi stvari stekla tako, kot se je, tako pa me je ta učitelj s pravimi besedami spravil na pravo pot. V slovenščini smo do nedavnega lahko brali mladinski roman Gole roke, ki ga je prav tako prevedla Mateja Seliškar Kenda. Pred kratkim pa je v njenem prevodu izšla knjiga Bratje. In ta knjiga ima v vašem opusu posebno mesto. Zakaj? Ja. Dat boek heeft een heel belangrijke plaats, omdat Blote Handen gaat, denk ik, over de moeilijke relatie die ik had met mijn vader. Want in Blote Handen gaat het om 2 jongens, waarvan ik zelf denk dat ik die 2 jongens tegelijk ben. 1 jongen die wel tegen die volwassenen durft op te komen en de andere die het niet durft. En broeren is totaal anders. Zijn familieverhalen over mijn 6 oudere broers, mijn vader, mijn moeder, mijn grootmoeder. En het belangrijke daar is dat je een andere stem hoort. Je hoort mij als ongeveer 9-jarige de verhalen vertellen. Roman Gole roke je pravzaprav na nek način zgodba, ne tako zelo zgodba, ampak se noter pojavljata oče in mama, kot bi lahko bila. Eden od njiju je bolj pogumen od drugega, bolj tak korajžen v življenju, drugi pa bolj negotov. Ampak tukaj pa pri bratih pa ne gre zdaj samo za 2 prijatelja, ampak gre za zbirko družinskih zgodb o avtorju, o 6 bratih, mami in o očetu in o stari mami in o njihovem življenju, kakršno je bilo doma. Knjigo ste posvetili svojim 6 bratom in pokojnemu kralju. Podnastavili pa ste jo najstarejši, najtišji, najiskrenejši, najnežnejši, najhitrejši in jaz. Ste že našli pridevnik zase? Heb je een adjectief voor jezelf gevonden? Dat vind ik een hele moeilijke. De jongste sowieso. En de jongste, en dat vind ik een moeilijke in de betekenis van de kleinste en de stilste, maar ook de slimste. In de zin van de pinterste, zo moet ik het zeggen. Omdat ik eigenlijk al snel begreep dat ik bij de familie hoorde en dat mijn broers mij graag zagen en mij echt wel zagen, maar dat ik zelf mijn plek moest zien te vinden. En dat is me wel gelukt eigenlijk. Mislim, da bi sebe lahko opisal s pridevnikom najmlajši, mogoče pa tudi najbolj tih in pa mogoče tudi najbolj bister, ampak v tem smislu, da sem jaz kot najmlajši kdaj stal ob strani in sem moral si nekako izboriti mesto v družini in med temi 6 brati, ki so bili toliko starejši od mene, a ne. Pogosto pripovedujete tudi o tem, kako ste pod mizo poslušali, kaj se dogaja in seveda kot bister najmlajši otrok kmalu ugotovili tudi to, da kadar vas izgubijo z oči, šele začnejo govoriti odrasli in starejši o pomembnih rečeh. Ik denk dat het voor mij ook het beeld is om te laten zien hoe ik schrijver niet ben geworden, maar hoe ik schrijver was al heel jong. Door een plek te kiezen, meer te zien dan anderen, meer te horen dan anderen. En iemand anders zou zich daar eenzaam door voelen of apart. Terwijl ik juist het voordeel ervan zag van, ik zie wel meer, ik hoor wel meer. Als ze mij vergeten zelfs, komen de gesprekken die ik eigenlijk niet mag horen. Dus het is goed om alleen te zijn of om te verdwijnen. Mislim, da je to ležanje pod mizo iz oči drugih
nekako tudi podoba mene kot mladega pisatelja takrat. Mislim, da je to dobro, ker dejansko pod mizo sem videl, sem slišal določene stvari, ki jih drugače ne bi. In res so se potem, če so me izgubili z oči, začeli pogovarjati nekako bolj resnih stvareh. In potem sem jaz nekako ugotovil, da je fino, da je pisatelj sam, da je mehen od samega dogajanja odmaknjen, več vidiš. En ik denk dat dat eigenlijk nog altijd zo is. Dat ik bij wijze van spreken nog altijd onder de tafel lig. Ik hou van mensen, maar ik hou ook van de stilte. Als ik onder mensen ben, dan functioneer ik, denk ik. En toch pik ik andere dingen op dan anderen. Omdat ik er gevoelig voor ben, hoe iemand zit, hoe iemand kijkt. Of iemand eerlijk is of niet. Dat sla ik nog altijd op. In v bistvu sem še vedno nekje tam pod mizo, vsaj tak občutek je, namreč sem zelo rad med ljudmi, sem pa tudi rad sam. In kadar sem med ljudmi, čisto normalno funkcioniram, ampak vseeno pa stvari vidim drugače, mogoče kot drugi. Sem na nek način mogoče bolj občutljiv, kako nekdo sedi, kako se drži, kakšen izraz ima na obrazu. In vse to potem tudi v svojem pisanju upoštevam. Dus als je nu in het publiek zit, pas op hè. Torej, če ste zdaj v publiki, pazite, ker vse vidim. Na pod mizo včasih poteka tudi popolnoma drugačna zgodba kot nad mizo. Ja, maar dat heeft, ik denk dat ik 5 of 6 of 7 was. En die tafel was gemaakt door een timmerman. De poten werden samengehouden door een menselijke figuur waar ik als kind oppaste. En ik maakte er een sport van om te zien, de verhalen te zien die onder de tafel gebeurden. Mijn oudste broer was zenuwachtig en hij beweegde met zijn voeten, met zijn benen heel. Iedereen dacht dat mijn grootmoeder stokoud was en niet meer bewoog. Maar onder de tafel was ze aan het zingen. Je kon haar aan de voeten zien. Onder het tafelblad stonden cijfers, want de timmerman had sommen gemaakt. En ik wist niet dat cijfers waren. Ik zag, wie heeft er gezichtjes getekend onder de tafel? Dus op die manier is dat dan je verbeelding die geprikkeld wordt. Dat is zelfs niet je fantasie, dat is je verbeelding. Ja, pod mizo je bilo res drugače kot nad mizo, namreč mizo je naredil pravzaprav je bila številčna družina Mizar in je bila povezana, noge so bile povezane z enim takim umestnim tramom in tja se je on nekako zrinil in potem je recimo gledal noge od najstarejšega brata, ki je vedno trzal z nogami, a veste, tista, ki jih skozi premikajo, no to. Potem stara mama, za katero so vsi rekli, joj, to je stara ka zemlja, pa se sploh nič več ne premika, ne? So se noge pod mizo, vedno so se premikale, kakor da bi si prepevala pesemco, ampak to je samo on videl, ne? In potem pod mizo so bile napisane številke, Mizar jih je takrat napisal, ker je mogel mizo meriti, ne? Ampak številk tak otrok še ni poznal in za njega so bili to razni obrazki, tako da so pod mizo nastajale posebne zgodbe. Vaši bratje, kljub temu, da ne nastopajo z imeni v teh zgodbah, so zelo razpoznavni. Pravzaprav spoznavamo njihove značaje in se zelo razlikujejo med seboj. Kaj je bil razlog za to, da jih niste poimenovali? Ik denk dat het heel belangrijk is om te weten dat toen ik de verhalen vertelde, een vertelstem zocht. En de vertelstem vond van ongeveer de 9-jarige mezelf. Stel je voor dat de verhalen waren verteld vanuit een stem van de 13-jarige Bart, dan waren die verhalen totaal anders geweest. Nu zit de lichtheid en de vrolijkheid van mijn kindertijd erin, alhoewel ik apart stond. Als ik als 13-jarige de verhalen had verteld, dan was het somberder, donkerder, moeilijker geweest. Vedeti moramo, da sem pisal te zgodbe iz perspektive sebe kot 9-letnika. Če bi jih pisal kasneje iz perspektive 13-letnika, bi bile povsem drugačne.
Tako pa, ker sem si izbral glas 9-letnika, so bolj svetle, bolj lahkotne, če bi jih pisal kot 13-letnik, bi bile bolj resnobne, v tem smislu. En wat ik zeker wist, is dat ik de namen van mijn broers niet wilde prijsgeven. Ook niet mijn vader en mijn moeder, alleen mijn grootmoeder, die wij me noemden. Ik wilde vooral dat de verhalen niet mijn kindertijd waren, maar iedereen's kindertijd. En de enige mogelijkheid om dat te doen, zelfs als je enig kind bent en het boek leest, moet je het gevoel krijgen van, oh, dat is mijn familie. Poimenoval jih pa nisem zaradi tega, ker nisem hotel, da bi to delovalo, da je to samo moja zgodba. Ampak je lahko, pravzaprav so to lahko zgodbe od vseh bralcev, od vseh nas, ki te zgodbe beremo. In se potem tudi lažje poistovetimo z junaki, kakor pa če jih čisto imenuje z imeni. Wat er belangrijk aan is dat en dat is een open deur, het enige echte wat ons verbindt, wat ons allemaal verbindt, iedereen verbindt. Iedereen heeft een moeder, iedereen heeft een vader en misschien een broer en een zus en een grootmoeder en wat dan ook. Maar familiebanden is wat wij onder elkaar kunnen herkennen. En ik vind dat zo belangrijk om dat te beseffen, dat je als jongste anders bent dan als oudste. Dat je als moeder misschien anders bent dan als vader. Maar het zijn wel de dingen die ons verbinden. In vse, kar nas druži, pravzaprav vse ljudi na tem svetu, je to, da imamo vsi družine, da imamo vsi eno mamo, da imamo očeta, da imamo mogoče brata, sestro, bratrance, karkoli. Pač ta družina, ki se seveda med seboj se vsi razlikujemo, ampak recimo nek starejši brat je drugačen od mene, ki sem recimo najmlajši. Ampak še vedno, pa tudi mame so si med sabo drugačne, očetje so si med sabo drugačni, ampak še vedno je to tisto skupno, kar nas povezuje vse. Nekje v knjigi zapišete, videti je bilo, da ne počnemo ničesar, ampak v resnici smo bili grozno zaposleni. Mene to po eni strani ponese v otroštvo, v tisti občutek brezčasja, pa v preganjanje dolgčasa, ki smo ga včasih občutili. Predvsem si pa zelo živo predstavljam obrazke 7 bratov, ko pride mama in si vsi nedolžne obraze naredijo v trenutku, nič ni bilo, lumparija je že mimo, zasačeni niste bili. Ali ste z brati vedno držali skupaj? Ja. Dat is waar, maar dat is ook niet waar. Mijn broers, we zijn nooit met z'n 7 tegelijk als een bende opgetrokken. De oudste broer was toen ik 10 was al lang getrouwd. Maar het was wel zo dat wij in groepen uiteenvielen van 3 of van 2, maar meestal van 3. En ik hoorde bij de groep Ma, Jo, Ba. Mark, Jos, Bart. En wij waren een team, we deden de dingen samen. En zo werkte het, ja. Zdaj, ni čisto tako, seveda, zaradi tega, ker čeprav so zgodbe vedno opisane, kot da gre za bando 7, je bila resnica mehen drugačna, ker ko je bil on star 10 let, je bil njegov najstarejši brat že poročen. Ampak se je pa taka skupinica naredila med 3 najmlajšimi, ki so si dali ime Mojoba, za Marka, Josa in Barta, in oni pa so bili taka skupina, ki je vedno držala skupaj. Voor mij is dat ook een deel van wat wij aan het verliezen zijn. De verwondering van, hoe is dit mogelijk dat je met z'n 7 een avontuur beleefde? Natuurlijk is dat niet mogelijk. Maar dat kleine
sprankje, rare verbeelding heb ik nodig in een boek of in een verhaal. Iets wat ik wel begrijp, maar niet helemaal begrijp. En hetzelfde geldt voor, we zijn zo ingesteld op, er moet iets gebeuren. En toen en toen en toen en grote zaken. Maar wat we altijd vergeten is dat er van binnen ook van alles gebeurt. Wat eigenlijk even groot is, maar dat beginnen we te vergeten. En dat wil ik wel verdedigen bijna. Ja. Seveda, se je težko predstavljati, da bi taka banda sedmih tako pohajala skupaj, ampak kot avtor zame je bilo to zelo pomembno, da sem si to bando lahko predstavljal. Tako kot je zelo pomembno, da vemo, da recimo se nam kdaj v življenju čisto nič ne dogaja, ampak to ne pomeni, da se v nas noter nič ne dogaja. To je tisto, kar je bistveno. Da je tisto notranje življenje lahko zelo bogato in da pravzaprav privre na plan, čeprav smo čist primer. En om je een voorbeeld te geven, gisteren zit er in de klas een meisje op de eerste rij en ik vertel mijn verhaal over mijn familie, dat mijn moeder 2 jaar geleden is overleden. En dat meisje van een jaar of 9 is pas haar vader verloren. Ik hoor dat pas achteraf, maar ik denk dan direct, als ik het hoor, dat vind ik evenveel, om niet te zeggen veel meer verhaal dan het grootste avonturenboek dat ik ooit gelezen heb. Včeraj v Kostelu na obisku v osnovni šoli je v prvi vrsti sedela ena deklica in ko sem povedal, da mi je pred 2 letoma umrla mama, sem šele potem izvedel, da je njej pred kratkim umrl oče. In ta občutek, koliko se pravzaprav, koliko je to več, kar se nam v življenju dogaja, od vseh zgodb, ki jih bomo kdaj prebrali, to je tisto, kar je treba pravzaprav v literaturo spraviti. En wij gaan als volwassenen sneller denken van dat is te moeilijk, dat is te lastig, daar gaan we het niet over hebben. Terwijl ik het er juist wel wil over hebben, omdat het hyperbelangrijk is. In čeprav nekateri pravijo, čeprav nekateri pravijo, da so to pretežke teme za otroke, imam jaz občutek, da je ravno to tisto, o čemer moramo v literaturi spregovoriti, zaradi tega, ker otroci to potrebujejo. V svojih razmišljanjih o literaturi poudarjate tudi prav to, kakšna je vloga literature in branja v mladosti, kakšen je vpliv družine, učiteljev na otroke. Pravzaprav lahko odrasli iz tega potegnemo marsikateri zelo koristen nasvet za svoje ravnanje z otroki. Hoe probeer ik dat uit te leggen? Als op deze rij stoelen alle schrijvers van de wereld zitten, voor kinderen of voor jongeren, dat maakt me niet uit. En we breiden de rij uit tot ver, ver, ver weg en daar ook. En daar zitten de meest toegankelijke schrijvers en daar zitten de meest hermetisch schrijvende schrijvers. Veel mensen lezen hen, weinig mensen lezen hen. En ik zit ergens daar in het midden. Wat wil je nu eigenlijk zeggen? Wat wil je nu eigenlijk vragen? Dat ik mijn plaats afsta en niet meer doe wat ik doe? Dan komt er een stoel vrij, dan wordt die stoel weggehaald en schuift alles dichterbij. En dat wil ik niet. Ik wil juist dat we het veelvoud van stemmen hebben, want kinderen, jongeren, iedereen verdient alle soorten stemmen die ze moeten horen. Predstavljajte si, da so zdaj v tej prvi vrsti, kjer piše rezervirano, da so vsi možni pisatelji tega sveta in da se ta vrsta vleče tja, daleč v to smer in tja spet. In tam imamo, na tistem koncu imamo recimo pisatelje, ki so zelo
dosegljivi bralcem, zelo razumljivi bralcem, na tem koncu nekje, a ne, imamo pa zelo hermetične. Zdaj seveda je vprašanje, na katerem stolu bi mi radi sedeli in kaj bi se zgodilo, če bi en stol odmaknili, pa rekli, tukaj pa zdaj ni, tega pa ne sme biti, a ne, in bi se vse počasi začeli približevati drug drugemu in ne bi bilo nobene razlike več med njimi. Po mojem mnenju je zelo pomembno, da bralec sam izbira, s katerega stola bo avtorja bral in pa da je kolikor mogoče različnih glasov, ki nagovarjajo mlade bralce. En wat ik vooral niet mag doen, absoluut niemand mag doen, is te proberen een andere schrijver te zijn. Om meer te verkopen of belangrijker gevonden te worden of wat dan ook. Ik wil mijn plaats, mijn verhalen op mijn manier vertellen. En heel vaak gaan die ongeveer over mezelf. Maar ik doe het zoals ik het doe. Daar sta ik voor. En daarom krijg je mij, als er veel wind is, niet omver. In kar se mi zdi najbolj problematično je to, da nekateri potem začnejo pisati na način, da bojo bolj prodajani ali pa začnejo pisati še bolj hermetično zaradi tega, da bojo jih mogoče v akademskih krogih bolj spoštovali, ne. Ampak jaz pišem vedno po svoje, velikokrat iz lastnega življenja, ampak tega si ne pustim vzeti, naj piha iz te strani ali iz une strani, jaz še vedno trdno stojim na svojem načinu pisanja in na svoji poetiki. Prej ste že omenili, da menite, da tudi težje teme sodijo v mladinsko in otroško literaturo. In tudi v Bratih lahko najdemo nekaj teh tem. Ena je bolezen mame, druga je smrt. Kako ste izbirali te teme oziroma katere teme ste želeli ali je kakšna izmed teh tem, ki ste jo želeli še posebej izpostaviti tudi v okviru te družinske zgodbe? Ik denk niet dat er één specifiek thema was. Ik heb geprobeerd om mijn familie in die periode neer te zetten in verschillende verhalen. Probeer het volledig te zijn. En dan Annie Ernaux is de Nobelprijswinnares. Die probeert zo diep in haar herinneringen te gaan dat ze nieuwe herinneringen ontdekt. En dat is eigenlijk in mijn geval, op een andere manier natuurlijk, ook gebeurd. Door de ene herinnering op te roepen, bedacht ik ineens van, maar in die kamer is er weer iets anders gebeurd. Maar een één specifiek thema, nee, de warmte van mijn familie, dat is niet waar, want sommige mensen lezen het boek van, je bent wel heel alleen geweest toen, dus nee. Samo ene teme seveda ni bilo, zaradi tega, ker ne bi mogel reči zdaj recimo, da sem hotel pokazati toplino te družine, ker seveda en bralec bo mogoče v tej knjigi videl tudi, da sem bil mogoče zelo osamljen kot otrok, ker sem bil le zadnji, a ne. Bistveno mi je pa bilo, da sem šel zelo globoko v spomin. Tako kot recimo Annie Ernaux, letošnja Nobelova nagrajenka, ona vrta v svoj spomin in potem prihaja tudi do drugih spominov, kar naenkrat se pojavijo, a ne. In na podoben način sem jaz pravzaprav se spominjal svojega otroštva in spomini so prihajali vedno novi na plano. To sem pravzaprav hotel zajeti. Tako, kako smo pravzaprav živeli. En wat je zegt over dat geen enkel thema volgens mij taboe is, dat vind ik echt wel, omdat ik ervan uitga dat iedereen voor zichzelf een bepaalde bescherming inbouwt. Als je een bepaald verhaal niet aankunt, dan lees je niet verder. Dan bouwt zich een muur op en daar bot je tegen en dan lees je gewoon niet verder. En ik geloof dat een kind ook die censuur is een lelijk woord, maar ook die bescherming heeft.
In mislim, da ni v mladinski literaturi, da ni teme, o kateri ne bi mogli spregovoriti. Nekoga bo že nagovorila. Medtem ko pa imamo ljudje, tudi otroci, imajo v sebi že vgrajeno neko zaščito. Če pridejo na neko zgodbo, ki ni pisana za njih, enostavno ni, jo bojo knjigo zaprli, da sploh ne bojo nadaljevali. Tako da je to treba ceniti. Enostavno se zabijemo v zid pri otroku, ne bomo prišli skozi, tista zgodba ga ne bo pritegnila, ampak ni pa teme, ki bi bila taboe. En denk vooral niet dat kinderen dom zijn. Denk vooral niet dat kinderen, omdat je zelf toevallig 21 bent geworden en naar de toekomst kijkt en 2 kinderen krijgt en een auto koopt en een eigen huis, weet ik veel, dat je alles moet vereenvoudigen tot kindertijd, dat was blauwe lucht, maar de liefjes in de wei en ik heb gespeeld en dat was het. Nee, kindertijd is denk dieper na, ook de donkerste gedachten in de donkerste nacht. Maar daar durven we niet hardop te zeggen, omdat we dan zelf als volwassenen ons een beetje onveilig voelen. Zdaj, otroštvo, mislim, prvo kot prvo, otroci niso neumni. In govoriti potem, enkrat, ko smo poročeni, imamo svoje otroke in psa in hišo in službo. Joj, ko sem bil otrok, je bilo pa ne bo vedno modro. No, ni bilo. Marsikdaj, če smo iskreni, se lahko zgodi, da je otroštvo tudi eno najtemnejših obdobij v našem življenju. In ne smemo nikoli podcenjevati otroka in njegovega čustvenega sveta, zaradi tega, ker je ravno tako kompleksno kot potem, ko smo odrasli, samo da nekaterih stvari še ne razumemo. No, kljub vsemu pa v branju teh zgodb, kljub vsem globokim temam, je vedno prisoten tudi humor. Absoluut. Maar dat heeft ook met mezelf te maken. Ik hou ervan om misschien soms zelfs te snel te relativeren. Het is maar wat het is. En een stomme grap er tegenaan gooien om dingen te kunnen verwerken. En humor is op dat vlak een andere vorm van hoop geven. Van zeggen, het komt wel goed. Ja, humor je zelo pomemben, zaradi tega, ker včasih jaz sam kakšno stvar prehitro zrelativiziram. Ampak v bistvu zaradi tega, ker mogoče stvari le niso tako zelo temne, kot se zdijo. In humor mi pri tem pomaga, daje pa tudi upanje bralcu. Vse bo še dobro v tem smislu. Brate lahko pravzaprav zelo različno beremo. Otroci jih berejo na en način, odrasli v njih najdemo še marsikatero sporočilo med vrsticami. Maar dat is zo grappig aan het feit dat Broeren in verschillende talen is verschenen, in 14 talen tot hiertoe. En dat elke uitgever zelf beslist welke vorm het boek zal krijgen. In bepaalde landen is het een volwassenenroman. Zelo je odvisno, kako se ta zgodba bere. Obstaja, danes jo najdemo že v 14 jezikih prevedeno in vsaka založba se posebej odloča, ali jo bo v bistvu izdajala kot mladinsko delo ali kot delo za odrasle. Zdaj. Kako pravzaprav zadrega kritikov, recimo predvsem kritikov in manj bralcev, se je zgodila že ob prvem romanu Razglašeni duet. Kako vi gledate na ta predalčkanja literature in na razmejevanje na literaturo, ki je namenjena otrokom, in na literaturo, ki je namenjena odraslim? Difficult question? No, absoluut niet. Het is absoluut geen moeilijke vraag, maar ik vind het altijd een rare vraag. Wij hebben zo'n verlangen om dingen in vakjes te stoppen, omdat we het dan kunnen begrijpen. Dus kinderboeken zijn tot 12 jaar. Van 12 tot 16 zijn het jeugdboeken. Maar hoe is het mogelijk dat ik op die manier denk, als ik achter mijn bureau zit, moet ik dus voortdurend denken,
misschien is dit te moeilijk voor een 11-jarige. Zo kan ik niet denken, want ik ken niet alle 11-jarigen. Dus het enige wat ik kan doen, is zoeken naar de stem of het poortje dat ik heb, hoe ik was als 11-jarige. En zo moet ik het doen. En sta me toe om te zeggen, als een volwassene tegen mij zegt van ik lees alleen maar echte boeken, dan moeten ze vooral echte boeken lezen en geen jeugdboeken. Want jeugdboeken zijn geen echte boeken. Humor, Matthea. Nou, het probleem, težava je seveda v tem, da vsi zelo radi delimo in spravljamo stvari v predalčke, a ne? Ampak ko si ti pisatelj in ti nekje rečejo, literatura do 12. leta je otroška literatura, od 12. do 16. leta je to mladinska literatura, pisatelj, ki sedi za mizo pred računalnikom, a ne, on mora pravzaprav iskati nek glas v sebi. In ne more si zdaj on predstavljati vseh 11-letnikov, da bo vse 11-letnike nagovoril. On lahko samo iz svoje izkušnje, ko je bil 11-letnik, skuša poiskati tisti glas. A ne? In recimo problem je tudi, so tudi kakšne gospe, ki pridejo do njega pa rečejo, jaz pa samo ta prave knjige berem. Ne pa unih, ne, za ta, ker niso ta prave, ne, mladinske. In potem si jaz kot avtor mislim, veš kaj, ti kar samo ta prave knjige ber, ne, zaradi tega, ker mladinske pa res niso zate, ne. Prihodnje leto boste praznovali 40. obletnico svojega literarnega ustvarjanja in ob tem bo izšel ponatis vaše prve knjige Razglašeni duet. Kakšni so občutki, ko veste, da pa med bralci, ki ne beremo samo ta zaresnih knjig, da se ta knjiga pravzaprav bere že toliko generacij? Wow, ja, het is mijn 40ste verjaardag als schrijver. Ik wou dat het mijn 40ste verjaardag was als mens, maar dat is dus niet zo. Ik vind het wel iets om te vieren. Ja, wat kan ik erover zeggen? Het is voorbij gevlogen, omdat ik altijd heb geprobeerd, is veel gezegd, maar ik heb me iedere keer uitgedaagd door een theaterstuk. Samenwerken met een regisseur, met een muzikant, een nieuwe vorm te vinden voor een boek, waardoor ik me nooit heb verveeld. En ik wens eigenlijk iedereen zo'n beroep toe waarin hij zich nooit verveelt. En juist daardoor gaan die 40 jaar voorbij, ja, in een oogwenk. Ja, v bistvu je to moj 40. rojstni dan kot pisatelj. In seveda sem na tega zelo vesel in zelo ponosen. Je pa res to, da je ta knjiga doživela že razne priredbe za gledališče, za musical. In ko sem gledal te ljudi, ki so ustvarjali ta dela, sem vedno videl, kako pravzaprav uživajo v svojem poklicu in tega sem bil vesel. Tako da želim si sicer, da bi praznoval 40. pravi rojstni dan, pa ga ne, ampak ja, sem ponosen na to. Als ik eraan denk, van die voorbije 40 jaar denk, soms vond ik het heel moeilijk en lastig, maar over het algemeen heb ik die huppelend ervaren. Omdat ik was niet onder één hoedje te vangen. Ik hoefde niet bij een groep te horen. Dus je hoorde mij nog op mijn 57ste, dat was verleden jaar dus, huppelend door het leven gaan van la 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 la, wat ga ik nu eens doen? In ravno to, ko sodelujem tudi z različnimi skupinami, bodi si z glasbeniki, bodi si z režiserji, potem imam tak občutek, kakor da nekako skačem po svojem življenju, malo sem, malo tja in mi v bistvu pravzaprav nikoli ni dolg čas, čeprav je osnovno delo je literatura. Ampak ja, lahkih nog naokrog, no. Skratka, mi vam želimo še veliko navdiha, veliko uspešnega iskanja glasu, s katerim pripovedujete svoja mladinska dela in se veselimo, da bo Mateja še kakšno knjigo prevedla v slovenščino in še kakšnega vašega gostovanja v Ljubljani. We wensen je nog veel plezier met je werk, veel succes en bij het zoeken van de stem. Heel, heel belangrijk. Dank u wel dat jullie er waren en dank u wel dat jullie er waren.
Ima morda kdo še kakšno vprašanje za Barta Mujarta? Ne? No, lahko pa nas ustavite še pod odrom, morda bo to bolj neposredno. Za vse, ki bi pa želeli kupiti knjigo Bratje in jo najdete na naši stojnici kot Sodobnost International, Bart pa bo še naslednjo uro podpisoval knjige vsem, ki bi si to želeli. Knjigo vam seveda več kot toplo priporočamo v branje. Srečno!